Pa da ima za hec, narediti neki vaj. In sicer, ta prva vaja, ki jo bomo naredili, je, da mi naredite dizajn, ki je najprej tekst, modul čez vse, potem imamo vrstico z dvemi stolpci, v katerih je slika, in pa potem spet tekst, modul čez celotno širino. Da vidimo, če smo si od zadnjič kaj zapomnili. Tukaj lahko, drugač imaš pa tudi tukaj Android, ne, je isto. Ali, ne, se pravi, tukaj boš rekla, tukaj boš pa zdaj spremenila, da je pet na X, ne. Tukaj pa je imaš zdaj premalo, ne. Imaš tukaj le tole ikonco, ki rečeš, evo, ja. Ja, zdaj pa moraš še kaj not dati, ne, se pravi, zdaj pa imaš insert modules, ne. Ta prvi modul, ki ga hočemo, je tekst, potem pa ta drugi je pa image. Katero kol slikco, sam tako da je. Lahko greste na Google na Hipster Ipsum, če vam je Lorem Ipsum preveč dolgočasen, imate Hipster Ipsum, kaj je tole, kar je ravno kar. Tako da, to je spletna stran, kjer vam generira hipsterski bullshit za copy-pastet. Hipster Ipsum. Katarina lahko bi ga tudi duplicirala, če bi hotla, ne. Torej, da ne bi rabila narediti recimo novega, ne, imaš tlele tole ikonco za dupliciranje, ne, in ti naredi samo kopijo tega istega modula, kjer ga potem samo dol potegneš, ne. Ja? Tale tudi druge ikonce, tale. Ja? Vaj? Tako mi je pošlo, sem vse to naredila, ne imam tekst, imam slike, imam tekst. Verjetno še nisi dodala slike noter. Ok, tale vaja malenkost težje. Želim, da mi naredite, da sta te dve sliki široki samo polovico zaslona, tole tekst pa samo tretjino zaslona. Kako bi se tega lotili? Se pravi, tole želim, da je polovica zaslona, tole pa samo tretjina zaslona. Mal bolj simpel, ne rabiš se zgubiti v nastavitve. Kaj zapri se, pa probi v kontekstu tega probati rešiti. Se pravi, zdaj smo imeli 100%, zdaj pa hočem imeti samo tretjino. Kaj? Da sta obe sliki sta široki pol. Ja, ampak obe sliki skupaj. Tako. Ja, to ne se bi primarjala. Ja, zdaj moš pa samo še problem teksta rešiti. Še sad zgore. Ne, samo potegnem ga na sredino. Ja, samo še tekst. Ne špegat, no, le jo. Smo vsi, smo, okej. Okej. Tako da bi imaš šli nazaj, tako da bi sam klikl nazaj. Maš pa... Tukaj le imaš vedno Anamarija Andu, ne? Tako, in tukaj imaš spisak vseh sprememb, ki si jih naredila. Zdaj pa ta druga zadeva so pa revizije, ne? Kjer pač lahko shranjene spremembe greš nazaj, ne? S tem, da, mislim, pa revizijah, pol, kar se tiče Divi Builderja, je že malo problematično, ker vam pa teh modulov ne zastop, ne? Tako da pač ena koda tam. Ampak lahko greš nazaj, ne? Tisto, kar sem včeraj skrenila ob 8, pač mirno, ne? Gre nazaj. Ok, naslednja bo vam načeloma zaenkrat še enostavna. Torej, hočem imeti eno četrtino, tri četrtine.
Ali je ena tretjina, dve tretjine? Ena tretjina, dve tretjine. Ok. Zdaj pa pejmo malo naprej. Zdaj pa hočem, da so slikice v svoji sekciji in hočem, da je ta sekcija obarvana modro. Hočem, da sta te dve slikci v svoji sekciji in hočem, da... Vse ne. Tako, in pa šli bomo v možnost sekcije in najdel modro barvo. Pa da sta recimo, ja, tako, kot smo imeli prej, da sta recimo široki polovico. Za vsak slučaj. Ja, ja, ja. Ja. Zdaj samo ne, opcija za sekcijo in tukaj definiraš modro ozanje. Ne? Ja. Super. Ja, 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 ja. Mimo grede, ne, pred zadnjič smo rekli, kako si recimo na tej podstrani, na kateri smo, izklopimo glavo pa nogo. Ne, se pravi, zdaj večina vas ima in ta sidebar in glavo pa nogo, to imamo tukaj, template. Če skenslate default template in greste v blank page, boste imeli čisto prazno, samo te module boste imeli na tisti strani, nič drugega, le module. Naslednja vaja. Hočem imeti v tej sekciji še sliko v ozadju. In pa blending mode od te slike hočem, da je luminosity. Se še spomnite prejšnjega leta, ko smo imeli v Photoshopu, kaj je luminosity? Se pravi, blending mode je tisto, kako ena stvar vpliva na drugo. Ne? In tukaj želim, da je tista slikca, ki jo izberete, bo uporabljala samo svoje svetle pa temne tone, ne pa svoje barve. Ne? Torej, samo njen luminosity bo nekaj vidnega, ne pa vse ostalo. In fajn je, da imate še vedno barvo izbrano, zato ker ta stvar bo kombinirala. Ne? Tisto modro barvo, ki smo si jo prej, plus slikco. Ok. Na loto zadele. Zdaj, da nastavitev te sekcije, da bo v bistvu modro, ne vrstice, sekcije, ne, da bo modro barvo. Spravi, najdeva background, mečkam dol, evo, tok. Tako, ne, oboje, ne, zato, ker bo in ozadje, in vsebina. Ne. Ne, najprej je bila barva, ne, potem se je pa kombiniralo. Ne. In ta barva, ne? In potem slika. Ne? Spravi, tukaj si potem še sliko in lahko potem izbereš, kako se eno na drugo. Ja? Bi bila pa samo slika. Ne? Če lahko rečeš, ne, da slika na barvo deluje tako pa tako. Ne? Ne, lahko bi bil multiply ali pa overlay ali pa karkoli. Ne? Ok. Še ena vaja. Zdaj pa želim, da imamo tukaj tri stolpce. In vsak stolpec ima svojo barvo in noter je bel tekst. Vsak stolpec naj ima svojo barvo. Ok. Ja, tekst model. Ne rabiš počrtati. To pri meni je počrtano zaradi tega, ker sem si... Sej imaš drugač možnost, če biš malo nekaj zbolj gore. Imaš, mislim, da je tale ikonca. Ja. Imaš pa še dodatne ikonce noter in ena izmed njih, mislim, da je underline. Jaz sem si to nastavil
prejšnji nalogi, ko sem si definiral, kakšni so naslovi, pa so bili naslovi počrtani za to. Tako sem jaz tudi naštimala. Tudi. Ja? Tudi imaš tukaj, ne? Kolom ena background, kolom dve background, veš tukaj, tukaj pa tukaj. Ne? Samo tukaj definiraj tri barve. Ne? Se pravi, barva za ta prvi stolpec, barva za ta drugi stolpec in barva za ta tretji stolpec.